Духовна искания. Dobro jutro, drage poslušalke in poslušalci. Apostoli so večkrat opazovali Jezusa, kako je molil na samem. Nekega dne so ga prosili: Gospod, nauči nas moliti. Jezusovega odgovora ni nobeden apostol takrat zapisal. Zato se poznejši zapisi razlikujejo. V današnjem evangelskem odlomku beremo zapis evangelista Luka, ki takole povzame Jezusove besede. Kadar molite, recite: Oče, posvečeno bodi tvoje ime, pridi tvoje kraljestvo, naš vsakdani kruh nam dajaj od dne do dne in odpusti nam naše grehe, saj tudi mi odpuščamo vsakomur, ki nam je dolžan, in ne daj, da pademo v skušnjavo. Luka povzame Oče naš v 5 prošenj. Prva prošnja: Oče, posvečeno bodi tvoje ime. Kaj pomeni posvečevati Boga? Božji svetosti ne moremo ničesar dodati. Lahko samo priznavamo in spričujemo, kar Bog je. Samo s tem ga slavimo. Druga prošnja je: Pridi tvoje kraljestvo. V tej prošnji prosimo, da bi se kraljestvo tako razodelo, da bi ga priznali vsi ljudje. Prosimo torej za razsvetljenje ljudi. Tretja prošnja: Naš vsakdani kruh nam dajaj od dne do dne. Vsak dan sproti naj prosimo za hrano. Tu je namig na evharistični kruh. To delajte v moj spomin. In četrta prošnja: In odpusti nam naše grehe. Prositi Boga, da naj odpusti, to je milost v pravem pomenu. Sami ne moremo zadostiti za svoj greh. Z lastnim odpuščanjem bratu potrdimo samo iskrenost prošnje. Lastnega odpuščanja si ne moremo kupiti. In peta prošnja: In ne daj, da pademo v skušnjavo. Skušnjava tukaj ni Božja preizkušnja. V novi zavezi Bog nikoli ne skuša človeka. Duh je odvedel Jezusa v puščavo, da bi ga Satan skušal. Učenec prosi, da bi mu Bog prihranil preizkušnjo, ki bi bila prenevarna in je ne bi prenesel. Bog je torej v preizkušnji z menoj. Danes je god svetega Krištofa. Če se odpravljate k sveti maši, vas vabimo, da se peljete z avtomobilom. Ja, prav nič ekološki nasvet ni tole, ampak danes je tudi Krištofova nedelja, ki je posvečena voznikom, blagoslovu vozil in prošnji za srečno vožnjo. Za vse srečno prevožene kilometre pa boste lahko darovali za Mivo. Misijonsko središče Slovenije je pripravilo vabilo in pojasnilo za vse tiste, ki za to akcijo še niste slišali. Posredujemo vam povzetek zapisanega. Akcija Miva Slovenija, ki deluje v okviru Misijonskega središča Slovenije in je članica svetovne Mive, letos vstopa že v 35. leto in je dobro usidrana med slovenskimi verniki. Večji del zbranih sredstev gre za potrebe naših misionarjev. Na njihov predlog pa vsako leto darujemo kakšno vozilo za potrebe neslovenskega misionarja. Naj vas geslo akcije Moj dar Boga slavi za vse prevožene poti vsako leto spomni na lepe trenutke v vašem avtu in srečno prevožene poti. Obenem pa naj poživi vašo solidarnost s tistimi, ki jih bo vaš dar za misijonsko vozilo rešil življenje
in vrnil zdravje. Omogočil pot v šolo, do misijona, pripeljal misionarja do ljudi, ki ga željno pričakujejo, zvozil gradbeni material za cerkev, šolo, dispanzer. Naj vas akcija Miva nagovori, da boste ob prošnji za srečno vožnjo z veseljem darovali tudi za misijonska vozila. Vsi smo danes še kako vezani na prometna sredstva. Krištofova nedelja nas vsako leto v juliju poveže v skupni molitvi in pri prošnji k nebeškemu očetu, da bi nas vse na priprošnjo svetega Krištofa varoval pri vseh vožnjah na vseh poteh našega življenja. Vozniki, pa tudi drugi, ob tej priložnosti namenijo svoj dar za srečno prevožene kilometre. Kako mogočen je ta dar in kako rešilen za naše misionarje in ljudi v tretjem svetu. Zgovorno pričajo vozila, sad te akcije. Da lahko misionarji opravljajo svoje človekoljubno poslanstvo, potrebujejo prevozna sredstva. Njihovo delo je večinoma v krajih, ki so zelo oddaljeni od središč. Dobro vozilo jim omogoča, da lahko prevažajo v te kraje hrano, gradbeni material, učitelje, katehiste in otroke, predvsem pa bolnike, in tako rešujejo življenja. Krištofova nedelja je zato obilen Božji blagoslov za vse voznike, saj jim poleg blagoslova Bog podarja tudi zavest, da morajo odgovorno in pametno voziti. Je pa še poseben blagoslov, ki ga Bog preko darov, zbranih ob tej nedelji za akcijo Miva, poklanja našim misionarjem in jim omogoča varna in rešilna pota posebej po brezpotih Afrike, Azije in Južne Amerike. Smrt prijatelja je bila potrebna, da je nastala dobrodelna organizacija Miva. 22. marca 1927 v Kölnu jo je ustanovil leteči pater Schulte. Njegov najboljši prijatelj je odšel v misijone in v Namibiji umrl za malarijo. Ves teden so ga vozili na lojtršnem vozu in potem še 5 dni nosili na ramenih do bolnišnice. Prišel je prepozno in naslednji dan je umrl. To, da misionarji nimajo za pomoč sebi in drugim niti osnovnih prevoznih sredstev, je patra Schulteja zelo prizadelo. Po Evropi je začel iskati darovalce za nakup misijonskih vozil. Ideja je obrodila sadove in se širila naprej. Če bo to sporočilo prišlo do vas prepozno, nič za to. Na spletu bo objavljen transakcijski račun misijonskega središča Slovenije. Verjemite, zelo bodo veseli vsakega vašega daru. Črka vsake zgodbe, vsaka zvezda iz neba, vsak kotiček tega stvarstva, ljubezni priča je, ljubezni priča je. Kakor dolgo bom živel, pričeval ljubezen bom, priča za njo bom tišini, ko beseda ni dovolj. Kako dolgo bom živ.
Današnjo oddajo smo pripravili Monsignor Jože Pribožič, Misijonsko središče Slovenije, bral sem Urš Špital in tehnik Dragan. Lepo nedeljo vam želimo. Duhovna iskanja.